Prvi polčas so zanesljivo s prednostjo 12 točk dobili Ljubljančani, potem pa se je začel lov krkašev, ki so 5 minut pred koncem tekme tudi povedli, a žal pri tem porabili preveč moči, da bi zaključku lahko premagali goste. Sigurno je težko celo tekmo zaostajati, nekako se vrnati, sploh glede na to, na kak način smo jim dovolili, da so nam ušli. Ne vem, moč ne, v vsakem primeru je težko igrati, vidimo sami, da nam manjkajo fante v rotaciji. Zavedamo se, da smo v ABA ligi izgubili 4 tekme za točko, to je treba nekje prenesti. Krka je dober nasprotnik, ne glede na to, da dva nosilca manjkata, oziroma trije s Sandijem, ampak zmagi ne bomo gledali zobe in gremo naprej. Novomeščani so v seriji zaporednih porazov v regionalnem tekmovanju. Jaz se ne poskušam s tem obremenovati, zaradi tega, ker imamo tudi dosti trenutno problemov s tem, da sestavljamo ekipo oziroma pač te poškodovance poskušamo čim prej vrniti in moramo iti s tekmo v tekmo. Mislim, tudi zdaj v nadaljevanju nas čaka en peklenski razpored. Pravega počitka za krkaše pa ni, saj že v petek gostijo ekipo domžalskega Heliosa.